Dober dan, pozdravljeni na joga pravljici z naslovom Deklica in delfin. Danes bomo poslušali novo pravljico in se ob tem dobro razmigali. Najprej pa se bomo pozdravili z našo skrivnostno joga kodo, ki je namaste. Takole, roki damo skupaj, jo pripeljemo k srčku in se na 3 skupaj pozdravimo. Gremo. 1, 2, 3. Namaste. Tako, sedaj smo pripravljeni. Najprej se vsi usedete takole križ-kraž. Roki damo na koleni in bomo globoko dihali. Najprej naredimo globoko dih, takole. Pa izdih. Pa še en globoko dih. Pa izdih. Pa še en vdih. Pa izdih. Sedaj pa zapremo oči in si predstavljamo, da hodimo po peščeni plaži. Bosi se sprehajamo po plaži, pesek nas bode in žgečka. Topel je. Vidimo morje. Velikansko modro morje. Poslušaj. V daljavi zagledamo belega galeba. Leti proti tebi. Želite odpeljati najlepši košček na morju. Splezaš na galeba. Galeb razprostre velika bela krila in poletita. Letita visoko nad morjem. Kako daleč letita. V daljavi zagledaš vodo. Kako je lep. Ves v cvetju. Galeb se spusti v vodo. Zlezeš z galeba in ta odleti nazaj. Kako lep otok vidiš. Povsod polno cvetja. Odločiš se, da ga raziščeš. Ko se tako sprehajaš po neznanem otoku, zaslišiš jok. Sedaj pa odpremo oči. Le kdo joka? Tedaj pa zagledaš morsko deklico. Pa naredimo vsi skupaj morsko deklico. Nogi daš na eno stran, najprej eno, potem še drugo čez. Roki pa v drugo smer in pogledaš nazaj. Ko. Pa damo še v drugo smer nogi. Takole. Roki spet v drugo in pogledaš nazaj. Ko. Tam pa ni samo morska deklica. Zagledaš še samoroga. Naredimo še enega samoroga. To pa storimo tako, da damo roki na tla, nogi dvignemo v zrak in ju visoko, visoko mečemo v zrak. Koliko lahko, takole. Poskusimo še. Pa še enkrat. Bomo še malo. Evo, takole. Dviguješ noge v zrak. Kolikor lahko. Super vam gre, odlični ste. Bravo. Samorog je bil zelo zaskrbljen. Vprašal je morsko deklico. Ja, kaj pa se je zgodilo, morska deklica? Zakaj tako jočeš?
Morska deklica pove, da je zjutraj našla biser. Ko si ga je obvladovala, je mimo priplaval delfin, biser vzel in odšel. Ji bomo pomagali najti biser? Dajmo, odpravimo se na pot in poiščimo tega delfina. To pa ni lepo, da kar tako zgrabi iz rok in uide. Najprej srečamo kuščarja. Tale nobno leži na skali na soncu, pa ga naredimo. Takole se usedemo na koleni, damo roki tako, da dlani gledajo strop in damo čelo na tla. Ko vprašamo kuščarja, če je kaj videl od delfina, samo leno pokaže v smer, kamor je delfin odplaval. Nato gremo naprej. Srečamo še rakovico. Naredimo še rakovico. Se usedete, roki date takole nazaj, nogi na tla in dvignete rit visoko v zrak. Takole. Bravo. Rakovica ima veliko nog. Koliko jih mi lahko pokažemo? 4. Pa pokažimo najprej eno. Ena noga, druga noga, tretja noga, četrta roka, noga. Evo, tako. Srečamo še morsko želvo. Tukaj naredimo tako, da damo nogi na razo. Takole. Roki pa damo pod nogi. Kolikor lahko stegneš roki. To je morska želva. V vodi nato srečamo še morske ježke. Sedaj pa gremo na hrbet in se takole valjamo. Kot se morski ježki valjajo v morju. Nato srečamo še morsko zvezdo. Sedaj pa ostanemo, ker bomo naredili še eno morsko zvezdo. To pa storimo tako, da damo nogi široko na tla, roki pa široko narazen. To je morska zvezda. Ampak nihče ne ve, kje je delfin, kaj šele kam je odnesel biser. Plavamo naprej, ko naenkrat zagledamo morskega psa, pa njega vprašamo, ali je videl delfina in ali je videl, če ima sploh še biser. Naredimo še morskega psa. Poležemo se na trebuh, stegnemo nogi, stegnemo roki in ju dvignemo v zrak. Morski pes, si mogoče videl delfina? Ja, sem ga. Imel je prelep biser in igrala sva se z njim, podajala sva si ga. Kaj? Kam pa je odšel? Vprašamo morskega psa. Ne vem, vem, da je odplaval v tisto smer. Kaj? Nikoli ga ne bomo našli. Ampak vseeno poskusimo. Odplavamo v tisto smer, kamor nam je predlagal morski pes. Ko naenkrat priplava nekaj ogromnega. Zagledamo velikega sinjega kita, pa naredimo še kita. Poležeš se spet na trebuh, primeš svoji nogi in jo dvigneš visoko, visoko v zrak. Ko vprašamo sinjega kita, če je videl delfina, se samo nasmehne in nam pokaže nanj. Vidimo delfina, ampak zelo, zelo daleč je. Še dobro, da je tam gliser. Se usedemo na gliser, takole, in oddrvimo s turbo pogonom do delfina.
drugače videl. V strahu je čakal, kaj bomo sedaj storili. Naredimo še delfina. Greste na kolena, roki dati daleč naprej, spodvijete nogi, dvignete rib in date peti na tla. Tako, delfinu je bilo zelo žal, takoj je vrnil biser morski deklici in se ji opravičil. Samo hotel sem se malo poigrati. Deklica mu je oprostila. Sedaj pa je čas, da se mi vrnemo nazaj na obalo. Usedemo se na svoje gliserje in odpotujemo na obalo. Spet se usedete in gremo. Tako, morska deklica je nato biser vrnila školjki. Stegnite nogi, položite biser v školjko in školjko zapremo. Sedaj pa se ležeš, dlani obrneš proti stropu, nogi stegneš in zapreš oči. Zagledaš spet belega galeba, usedeš se mu na hrbet in odletita. Pomahaš še svojim novim prijateljem v slovo. Čutiš se dobro, ker si zopet lahko pomagal. Če pa si kdaj želiš kakšno stvar, ki ni tvoja, prosiš in si z dovoljenjem lahko izposodiš. Nato pa spet vrneš. S Kalebom prispeta nazaj na obalo. Zahvališ se mu za čudovito avanturo, se utrujen uležeš na topel pesek in zaspiš. Tako, pristeli smo do konca pravljice. Spet se usedeš križ-kraž, daš skupaj roki, ju pripelješ k srčku, se zopet pozdravimo na 3. 1, 2, 3. Namaste. Pa lepo poletje vam želim. Nasvidenje!